Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer in dobrodošli pri spremljanju dogodkov dneva. V Cinkarni Celje pričakujejo, da bo njihova panoga v letu 2024 dosegla dno. Sledila naj bi krepitev do leta 2028. Celjsko zimsko službo bodo poleg voca izvajale tudi zelenice. V Slovenskem ljudskem gledališču Celje pripravljeni na tretjo letošnjo premiero. Rokometašem Celja Pivovarne Laško proti Visli ni uspelo priti do prvih točk v Ligi prvakov v letošnji sezoni. Cinkarna Celje je v prvih devetih mesecih letošnjega leta ustvarila 136 milijonov evrov prihodkov. To je 28% manj kot v enakem obdobju lani. Precej nižji je tudi čisti dobiček, ki je v primerjavi z lanskoletnim obdobjem nižji za 82% in znaša 7,2 milijona evrov. V podjetju pričakujejo, da bo njihova panoga dno dosegla prihodnje leto in se ponovno okrepila do leta 2028. Že v drugi polovici lanskega leta so v Cinkarni Celje začeli opažati ohlajanje na trgu titanovega dioksida, na evropskem tržišču pa so se pojavili tudi viški iz proizvodnje te surovine z Kitajske. Zato so že pri načrtovanju letošnjega poslovanja upoštevali padec prodaje in posledično dobička. V tretjem kvartalu smo poslovali, da tako rečem, z neko pozitivno ničlo, skratka nismo bistveno izboljšali rezultata iz prvih dveh kvartalov. Prihodki so celo manjši od planiranih, smo pa nekako zadržali trend planiranega EBITDA-ja in čistega dobička. Drugače smo pa v letošnjem letu realizirali 136 milijonov prihodkov, kar je 28% manj kot v lanskem letu, ko smo jih v istem obdobju realizirali 189 milijonov. Realizirali smo 18 milijonov EBITDA-ja, kar je skor 70% manj kot v lanskem letu, ko smo ga realizirali 59 milijonov in 7 milijonov čistega dobička, kar je 82% manj kot v lanskem letu, ko smo ga realizirali 39 milijonov. Konec leta bi lahko Cinkarna ob 170 milijonih evrov prometa pričakala s 5 milijoni evrov čistega dobička. V poslovne rezultate zaenkrat še ni vključena državna pomoč zaradi dviga cen energentov. Mi smo iz temi rezultati, ne glede na to, da so bistveno slabši, kot so bili v lanskem letu, zadovoljni, ko se primerjamo z drugimi igralci, konkurenti iz panoge, posebej z zahodnimi konkurenti, vidimo, da je panoga deležna neke najhujše krize v zadnjem desetletju, da je večina zahodnih konkurentov že kar nekaj kvartalov v rdečih številkah, mi pa smo uspeli v teh treh kvartalih obdržati pozitiven rezultat in se še vedno gibljamo po uspešnosti na zgornjem robu naše panoge. 91% proizvodnje so letos izvozili, med novimi trgi so tudi Združene države Amerike. V podjetju, kjer imajo 750 zaposlenih, za prihodnje leto pričakujejo nekoliko višje prihodke iz prodaje, a okoli 4 milijone evrov dobička. Ocenjujejo namreč, da bo industrija pigmenta prihodnje leto dosegla dno in se nato znova začela krepiti do leta 2028. Mi smo v ciklični panogi, rezultati vidite, da nam skozi leta zelo nihajo, to ni nič novega. Ne? V tej panogi se to pojavlja že desetletja. Kar je novega v tem zadnjem ciklu je pač to, kar sem že omenil, povišani stroški energentov in povišani stroški energetsko bogatih surovin v Evropi. Ne. Žal smo pač v tem lokalnem trgu, kjer tiste surovine, ki jih kupujemo lokalno, so zaradi višje stroškov energije dražje, kot so bile včasih ali pa kot so še danes na kakšnih drugih trgih. V prvih devetih mesecih so za naložbe namenili 10 milijonov evrov, do konca leta naj bi se številka dvignila na 16 milijonov, v prihodnjem letu pa za naložbe načrtujejo še 2 milijona evrov več. Letos so tako med drugim povečali moč sončnih elektrarn, zamenjali ključne dele opreme pri proizvodnji žveplove kisline in titanovega dioksida ter z naložbo v odpraševanje izboljšali pogoje za delo.
V mestni občini Celje bosta od letošnje zime naprej zimsko službo izvajali podjetji Vod Celje in Zelenice. Doslej je to dejavnost izvajalo le podjetje Vod Celje, po novem pa si bosta obe podjetji delo na področju Celja razdelili. Gospodarska javna služba vzdrževanja javnih občinskih cest v mestni občini Celje obsega vzdrževanje 213 km javnih poti, 133 km lokalnih cest, 105 km pločnikov in pešpoti ter 8100 kvadratnih metrov javnih površin ožjega mestnega jedra. Oba koncesionarja bosta plužila in čistila še tudi 20 tisoč kvadratnih metrov interventnih poti in dobrih 31 tisoč kvadratnih metrov parkirišč v središču mesta. Dežurna služba bo delovala neprekinjeno, torej 24 ur na dan vse dni v letu. Zimska služba se vedno najprej izvaja v okolici zdravstvenega doma, gasilskih domov, šol, vrtcev in ostalih javnih objektov, na ostalih občinskih cestah pa po vnaprej določenem prednostnem seznamu. Na odru Slovenskega ljudskega gledališča Celje bodo jutri ob 19.30 premierno uprizorili grenko komedijo Paradiž. Gre za tretjo premiero iz repertoarja letošnje sezone, katere avtor in režiser je Italijan Matteo Spiazzi. Celjska poklicna gledališka hiša je tik pred svojo tretjo premiero letošnje sezone. Tokrat bodo predstavili delo, kot so zapisali, nebesedno grenko komedijo Paradiž italijanskega avtorja Matteja Spiazzija, ki je predstavo s celjskim ansamblom tudi režijsko postavil na oder. Grenka komedija Paradiž je umeščena v dom starejših v manjšem slovenskem kraju in prav zato so premiero predstavili na tiskovni konferenci v domu starejših ob Savinji v Celju v sredo 29. novembra. Kot rečeno je predstavo režiral avtor, gost iz Italije Matteo Spiazzi, režiser in pedagog. Kaj pa je njegovo osnovno sporočilo, ki ga želi podati gledalcu? Rad bi, da bi obiskovalci prepoznali delček svoje zgodbe oziroma zgodbe njihovih družin ali prijateljev. Nisem hotel povedati samo ene zgodbe. Mislim, da katerokoli osebno izkušnjo gledalec ima, se lahko poistoveti s katerim od karakterjev v predstavi. To ni običajna predstava, kot boste videli, je kot ena paleta različnih človeških karakterjev in mislim, da bo resnično lepo, če bo katero od zgodb iz te predstave gledalec lahko ponesel domov in morda o njej razmišljal in razpravljal z drugimi. Tematika predstave nekako se upada z razpravami pri nas o dolgotrajni oskrbi in domovih starejših nasploh, zaradi katerih je marsikdaj razgreto tudi politično ozračje. Je prav to morda botrovalo k odločitvi umestitvi te predstave v letošnji repertoar? Pri tej odločitvi ni botrovala trenutna politična situacija, ker pa je dejstvo, da se več o tem govori, kot se realno karkoli na tem področju zares stori. Tema, o kateri se moramo pogovarjati, s katero se je treba ukvarjati. Predvsem je bila nekako želja režiserja, da se ukvarjamo ne s končnostjo, ne s smrtjo, tako da je sporočilo naše predstave predvsem v tem, da življenje je upanje in ga je vredno živeti. Posebnost te predstave pa je, da igralci ves čas predstave svoje like igrajo pod masko. Odločitev za uporabo maske bila znana že do vsega začetka, to je že sedma režiserjeva predstava z maskami. Od vsega začetka je bilo jasno, da bo šlo za neverbalno predstavo z maskami, tako da se bodo igralci spopadali pač z nekimi izraznimi sredstvi, s katerimi se ponavadi ne, in bomo tudi v sami uprizoritvi iskali popolnoma druga sredstva naracije. Na odru bomo videli Žana Breliha Hatuniča, Davida Čeha, Mašo Grošelj, Lucijo Harun, Aljoša Koltaka, Rastka Krošla, Urbana Kuntariča, Manco Ugorevc, Lučko Počkaj, Tanjo Potočnik in Branka Završana. V našo kamero smo ujeli Lučko Počkaj in Branka Završana, ter jo bo vprašali, kako je bilo in seveda še je pod masko, s katero sta se srečala na tej uprizoritvi. Soočeni smo bili pač z nečim popolnoma novim, nekaj, kar mi običajno ne počnemo v teatru, nimamo izkušenj. Seveda je bilo treba se nekih novih veščin učiti. Je nek fenomen oziroma en paradoks. Istočasno te zelo približa in odtuji od samega sebe. Namreč oziroma odtuji, ena velika distanca se zgodi do prostora in
na vse zadnje tudi do publike. In to preprosto, čisto iz enega fiziološkega razloga, zato ker seveda maska je polna, pokriva cel obraz in prvo, kar je ti konstantno slišiš svoje dihanje in to veliko bolj kot vse naokrog. Potem, ker se tiče sporočilnosti, je pa seveda je zato treba potem transponirati, se pravi predstaviti na celo telo, tako da celo telo potem sporoča eno določeno stanje, emocijo, odnos in vsi pač te gledališki parametri, kar jih je. Grenko komedijo Paradiž bodo celjski gledališniki na odru SAG Celje premierno uprizorili v petek 1. decembra za abonma premierni, v soboto pa že tudi za sobotni, večerni in izven, na kar si bodo sledile uprizoritve še za druge abonmaje. Predpremierno pa jo bodo predstavili danes, v četrtek, za oskrbovance in zaposlene Doma starejših ob Savinji. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so v devetem krogu Lige prvakov v svoji dvorani z izidom 25-30 izgubili proti poljski Visli, ki je bila od slovenskih prvakov boljša še drugič v letošnji sezoni. Pivovari so v skupini B brez točk na zadnjem mestu prvenstvene lestvice, v prihodnjem krogu pa bodo v četrtek 7. decembra gostovali v Barceloni. Izkušenejša in kakovostnejša zasedba iz Poljske je v Zlatorogu upravičila vlogo favorita in prišla do svoje druge zmage v skupinskem delu Lige prvakov. Visla si je že v prvem polčasu priigrala prednost 2-3 zadetkov, ki jo je na to uspešno držala do konca. To je realnost. Realnost v tem trenutku, enostavno ekipa je toliko mlada, neizkušena, da ne more delovati po neko dozo pritiska, ko smo ga imeli danes. Mi smo ga sami naredili, kar je normalno, gledali smo, da je to tekma, da si vzamemo prve pikve v Ligi prvakov v tej sezoni, ampak enostavno prevelik pritisk, neizkušenost, to, kar sem prej rekel, eno vpliva na končni rezultat na koncu. Spet smo imeli neko priložnost, pridemo na -1, -2, ampak enostavno naša neizkušenost pride v napad, hitro zaključujemo napade in pa na drugi strani dobivamo lahke zadetke. Oni so izkušena ekipa od nas, bolj kvalitetna ekipa so od nas in enostavno mogoče v tem trenutku je zelo, zelo težko igrati to tekmovanje, ko ga mi igramo v tej sezoni. Jaka utakmica je bila težka. Energetsko zelo zahtevna tekma za naše moštvo. Nismo odigrali v skladu s dogovorom. V obrambi smo bili premehki, kar je bilo ključno, da je Visla naredila razliko 2-3 zadetkov, ki jih je uspešno držala do konca. In nismo se mogli vratiti. Ja, mi smo se že pač od začetka zelo pripravili na Vislo. Pričakovali smo težko tekmo, poznalo se veliko naših napak in na koncu tudi takšen rezultat. Na koncu so pokazali, da so morda trenutno boljša ekipa. Borili smo se celo tekmo, vedeli smo, da bo težka tekma. Ne moramo čitati ekipi, da se nismo borili, da nismo pustili srca na igrišču, ampak preveč je bilo tehničnih napak, premalo agresivnosti v obrambi in na koncu lahko rečem, da so zasluženo zmagali to tekmo. Vsekakor ni bilo enostavno, v Celju nikoli ni enostavno. Od prve minute je bilo borba res, oni so grizali, mi smo grizali in ena prava rokometna tekma, prava moška tekma in na koncu par takih priložnosti, ki so se obrnile v našo korist in bom rekel tako, mogoče teh 5 golov razlike niti ni realna slika, realen pokazatelj, mislim, da si oni oziroma so si več zaslužili, ampak na koncu je tako, ko je, mi smo lahko sem veseli, tudi sami nismo v čisto ugodnem položaju trenutno, moramo vsako tekmo nekako izvleči še maksimum kakšno točko in danes, bom rekel, tako smo izpeljali, ko smo si zadali tekmo. Celjani so si očitno proti tekmecu, proti kateremu so iskali priložnost za prvi točki v Ligi prvakov v tej sezoni, naložili preveliko breme in ustvarili prehud pritisk. Mi smo videli, da je to ena priložnost, da si vzamemo prve točke v Ligi prvakov, ampak spet ponavljam, neizkušenost je največji problem je v tem trenutku. Mladi igralci spet prihajajo, spet smo dobili novega mladega golmana, ampak enostavno te stvari ne morejo nam pomagati v tem trenutku, da si vzamemo kako piko v ligi prvakov. Vedno vsako tekmo iz en igralce pojavi, ampak te stvari nas ne činijo kot ekipu in to je realnost.
Pa težko reči, da je bil nek pritisk. Želeli smo si res te dve točke, mogoče je marsikdo pričakoval, da bomo zmagali, ampak vemo, da je to v Ligi prvakov zelo težko, vse ekipe so zelo kvalitetne na vrhunskem nivoju in res, če želi zmagati, moraš biti maksimalen. Mogoče danes nismo pokazali to, kar bi mogli in moramo iskati točke v naslednjih tekmah. Ni bilo treme niti pritiska. Ko je glava vroča, se to pozabi. V ključnih trenutkih tekme je tehnico na stran Visle nagnil nekdani celjski vratar, 38-letni Hrvat Mirko Alilović, ki je zbral 12 obramb. Ne morem reči, da smo se prestrašili, ampak vemo, da je Mirko res odličen vratar z odlično kariero in danes je pokazal še enkrat več, da je odličen. Na koncu nas je on, če lahko rečem, pokopal in ne moramo nobenem nič očitati. Ja, sigurno Mirko Alilović je povzel tistih par 100% priložnosti, penal, to je prevagal sigurno. Oni so prihajali, lepo so prihajali do takih izigranih priložnosti, ki so na srečo ostale. Niso končale v golu in se mi zdi, da to je bil res en ključen razlog. Nam je v napadu nekako stekel, smo dajali take lahke zadetke, nismo razbranili za Ponška in žal, bom rekel za celje, žal v našo korist je bilo dobro in sem vesel, da nam je ratalno. V naslednjem tednu dni bodo Celjani najprej v nedeljo v državnem prvenstvu gostovali pri Slovanu, v četrtek 7. decembra pa jih v Ligi prvakov čaka gostovanje v Barceloni. No, za nas je najbolj pomembna tekma v nedeljo proti Slovanu, tu ne smemo kiksati, kar se tiče domačega prvenstva, to Liga prvakov spet upam, da dobimo neke dodatne izkušnje iz današnje tekme. Ja, v slovenski ligi je edino šteje zmaga, to se bomo potrudili na trenirali, da bomo zmagali. Barcelona bomo tudi se pripravili in se potrudili dobiti. Za nas je vsaka tekma v domači ligi zelo pomembna. Ne glede na tekmeca, skušamo igrati na 100% in tekmo dobiti. Zelo naporen ritem. Najprej gremo tekmo za tekmo, najprej moramo vsekakor premagati Slovan, tu ni nobenih skrivnosti, gremo na zmago, potem pa priprava na Barcelono in ponovno maksimalno v tekmo brez straha in bomo videli, zakaj ne bi presnetili v Barcelono. Celjski zimski bazen je prejšnji konec tedna gostil že 37. tekmovanje za pokal mesta Celje. Tekmovalci kluba organizatorja, plavalnega kluba Neptun Celje, so v skupnem točkovanju osvojili prvo mesto. Miting za pokal mesta Celje, ki ga je odprl celjski podžupan Samo Seničar, sodi med najstarejše tovrstne plavalne prireditve v širši regiji. Leto so se ga udeležili plavalci iz več kot 20 slovenskih klubov ter gosti iz Avstrije in Bosne ter Hercegovine. Zelo velik dogodek v samem mestu, na našem bazinu. Tukaj imamo vse slovenske klube, tudi letos so prišli tudi iz tujine, iz Avstrije in pa iz Bosne. Vseh plavalcev je skupaj okoli 300. Letos imamo tudi veliko naših navijačev tukaj, ki bojo spodbujali svoje plavalce. Imeli smo tudi možnost predstaviti naše najmlajše, ki so pravkar prišli iz vode. Jaz si upam, da bo ta tekma današnja res pravi dogodek v Celju. Absolutno je pomemben že zgolj z vidika neke tradicije. Nekoč je veljal ta miting za tudi zelo velik v mednarodnem smislu. Hodili so profesionalni plavalci iz cele Evrope. Zdaj temu ni več tako. Na domačem mitingu je nastopilo tudi več kot 50 Neptunovih plavalcev iz vseh treh Neptunovih ekip in plavalne šole Neptunček. Naših plavalcev je kar veliko, imamo vse selekcije, od najstarejših članov pa do najmlajših. Je okoli 150 plavalcev. Pričakujemo pa seveda tako vsako leto dobre rezultate in pa upamo, da bo pokal ostal v mestu Celje. Predsednikova želja se je uresničila, se je pokal za prvo mesto v skupnem seštevku vseh rezultatov ostal v Celju. To samo po sebi govori o dobrih nastopih plavalcev kluba organizatorja. Tudi sicer so vodstvo celjskega kluba s trenutnim zanimanjem za plavanje v Knežjem mestu zelo zadovoljni. Tako leto imamo z športno zvezo tudi, da iz vrtcev pa iz šol hodijo na te plavalne termine, ki imajo naši učitelji plavanja, opažamo, da po teh terminih se tudi in otroci in starši se odločajo za te plavalne treninge.
skupine so polne. Prva ekipa ima 20 plavalcev, druga ekipa ima tudi 20 plavalcev, skratka, nekje 60 aktivnih plavalcev imamo. V prvi ekipi treniramo, delajo otroci tako, kot se spodobi, realizacijo držijo visoko, tako da dobro je stanje zelo. Pri Neptunu, ki ga od leta 2019 naprej kot predsednik vodi Darjo Šuplika, so zelo zadovoljni tudi s pogoji za treninge, ki jih imajo na voljo v obeh celjskih bazenih. Zadnja leta nimamo več teh problemov. Res je, da so prej naši plavalci mogli iskati druge klube po Sloveniji, da so lahko trenirali normalno v vodi. Zdaj pa mislim, da od leta 2019, malo pred covidom se je to uredilo in imamo pogoje takšne, da iz zimskega bazena pridemo kar v letni noter in pa obratno. Pogoji so odlični, treniramo zjutraj, treniramo popoldan, prva ekipa ima 9 treningov na teden, tako da bazen Golovec nam omogoča res dobre pogoje, zahvala ZPO-ju in mestni občini Celje, tako da super pogoji. Brata Pevec sta trenutno največja upa celjskega plavanja. V bližnji prihodnosti bi Celju spet lahko prinesla kakšen nastop na največjih evropskih in svetovnih tekmovanjih. Najprej seveda v mlajših starostnih kategorijah. Težko je postaviti meje tem dvem bratom, ker enostavno iz sezone v sezono napredujeta. Jaz mislim, da se lahko mednarodno izpostavita samo seveda primernem treningu in dobri realizaciji. Ravno ta vikend je mlajši brat Pevec, torej Julijan Pevec, v Kranju na tekmi, mednarodni tekmi za reprezentanco kadetov in absolutno bo ta lahko dosegata visoke rezultate tudi na mednarodnem nivoju. Jutri bo oblačno in deževno, več padavin bo na zahodu. Popoldne bodo padavine v južni Sloveniji prehodno oslabele in ponekod ponehale. Jutranje temperature bodo od 2 do 7, v južnih krajih od 8 do 14, najvišje dnevne na severu od 5 do 10, drugod ob okrepljenem jugozahodnem vetru od 11 do 18 stopinj Celzija. V soboto zjutraj se bodo padavine znova okrepile in zajele vso Slovenijo. Dopoldne se bo meja sneženja od severa začela spuščati. V soboto popoldne bo dež v notranjosti marsikje prešel v sneg do nižin. Zapihal bo severovzhodni veter, na Primorskem okrepljena burja. V noči na nedeljo bo rahlo sneženje povsod ponehalo. V nedeljo se bo od severozahoda začelo jasniti. Še bo pihal severovzhodnik, na Primorskem burja. To so bili dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala za pozornost, prijeten večer in nasvidenje.